Spoštovane dame in gospodje, to je Mihajl Ekotrip. Tukaj zraven zelo zanimive skulpture Jezusa, ki razmišlja in ki ni na Krišna bit. Opazimo, da so odpadki vse povsod in sedaj bomo to pobrali in ustrezno deponirali. In v pričo tega razmišljajočega Jezusa pozovemo, zamenjajmo škodljiv človeški egotrip s koristnim naravnim ekotripom. In če bi vsakdo od nas na dan samo eno smet pobral in ustrezno deponiral, bi bili 90% bolj čisti, če se tako izrazim. Tako da mi bomo tokrat vzeli te čike. Otroci kadilcev pogosteje tudi sami začnejo kaditi. Tako je, očistimo svet in to takoj. Amen.